Zadnji vikend v aprilu je v Gorjah rezerviran za Jurjev smrt. Gorjanke in Gorjanci takrat še bolj stopijo skupaj, se družijo in zabavajo. Poleg pomladnega krosa je del dvodnevnega dogodka tudi tradicionalna Jurjeva povorka konj, narodnih noš in godbe Gorje. Na povorki so se najprej sprehodili konjeniki in kočije. Vsakega izmed konj je župnik blagoslovil, gospe oblečene v narodne noše pa so lastnikom konj delile žegna na sol. Že 10 let se žegnanja udeležuje domačin Marjan Ambrožič. Letos je prišel s kobilo Robertico in žrebičkom. To je tradicionalno, to je, tle se gre tudi za druženje, za izmenjavo izkušenj, mnenj, potem seveda tekmovanje med sabo konj, seveda vsaka tist dan še bolj očisti, še bolj ga po domač povedano glanca, da to zgleda res nekje lepo za obiskovalce. Zavetnik farne cerkve je sveti Juri, ki je obenem tudi zavetnik konj. Letos se je po slovesni maši v župnijski cerkvi svetega Jurija žignalo več kot 100 konj iz bližne in daljne okolice. Že od majhnega hodem, včasih sem zatem hodila. Hodem pa zaradi konj, da se malo pokažemo, kakšne lepe konje imamo, pa itak zaradi družbe. Prihajamo že več let, doma imamo tudi konje in oče vsako leto pride z vprego tukaj, da predstavi svoje konje in da ljudje vidijo. Vi pa pridete za podporo, kaj? Moralna podpora, tako je. Kaj pa vam je najbolj všeč tukaj na Jurjevem smu? Vzdušje. Vzdušje, konje, tudi tako lepo sva soseda, tako da majhen ga smo skozi del tega. Gorjanski Jurjev smrn ima dolgo tradicijo. Vse skupaj se je začelo pred 28 leti. Takrat je bila pravzaprav želja domače izdelke ponuditi na tem sejmu tudi ljudem, ne samo v Gorjah, ampak tudi iz bližnje in daljne okolice. No in pravzaprav so te obrtniki gorjanski prerasli v večje obrtnike, na kateri tudi imajo več zaposlenih. No in danes je Jurjev smrn v takšni obliki. Dogodek organizira športno društvo in občina Gorje. A kot poudarja gorjanski župan, so ne nazadnje organizatorji tega smna prav vsi gorjanke in gorjanci. Poleg povorke in stojnic z izdelki domače obrti so v Gorjanskem domu članice upokojencev Gorje sekcija za ročna dela pripravile razstavo svojih izdelkov. Letos smo pripravili vezene prte in kvačkane prte, pa kot rdečo nit smo delali blazine okrasne. Izdelke pa v bistvu z dušo narejen, sicer pa ne bili to klepi. Nekateri so uživali zunaj in se sprehodili med stojnicami, ostali pa so si svoje mesto poiskali v šotoru. Ob dobri hrani in pijači so lahko uživali ob melodijah godbe Gorje. Ob tem je župan izkoristil priložnost. Godbi Gorje so podelili posebno zahvalo za koncert, ki so ga pripravili ob 65-letnici glasbe Vilka in Slavka Avsenika. Poleg glasbe ima velik pomen v Gorjah tudi šport. Z organizacijo prireditve tako skušajo pridobiti sredstva za domače športnike. Vsi prostovoljni prispevki zbrani v 2 dneh gredo v roke Gorjanskega športnega društva. Miha Dovžan je eden izmed mladih talentov. Biatlonec, ki je letos Slovenijo zastopal na olimpijskih igrah. Na odru je pozdravil vse zbrane in skupaj županom sta razdelila 7-kilsko čokolado. Prvi v vrsti so se prišli posladkati otroci. Potem, ko je Miha razdelil vso čokolado, smo ga ujeli pred našo kamero. Je član športnega društva in na Jurjevem smnu pomaga že od malih nog. Smo bili otroci, smo srečke prodajali, zdaj pa treba malo pomagati za šankam in so drugačni cajti, ki pa včasih smo se malo še lovili tukaj, zdaj pa kar po celem dnevu že kar noge bolejo naporno. A kljub recimo temu prijetnim naporom je na koncu dneva vse pozabljeno, kar šteje je dobra družba in zabava s prijatelji.